Selim se v tujino. Davčna obveznost posameznika je odvisna od njegovega statusa. Rezident, nerezident. Rezidenti Slovenije so zavezani za plačilo dohodnine od vseh dohodkov, ki jih dosegajo v Sloveniji in v tujini, nerezidenti pa so zavezani za plačilo dohodnine od dohodkov z virom v Sloveniji. Če posameznik za krajši čas odide iz Slovenije, primeroma zaradi začasne zaposlitve v tujini, študija v tujini in podobno, in ohrani vsaj eno od rezidenčnih vezi s Slovenijo, na primer uradno prijavljeno stalno prebivališče, družina ostane v Sloveniji, prisotnost v Sloveniji več kot 183 dni v koledarskem letu, ostane rezident Slovenije. Posameznik, ki za daljši čas oziroma za stalno odide iz Slovenije, se šteje za nerezidenta Slovenije, ko pretrga vse pomembne rezidenčne vezi s Slovenijo, to je odjavi stalno prebivališče v Sloveniji in prenese center osebnih, na primer selitev skupaj z družino, udejstvovanje v družabnem življenju v tujini in ekonomskih interesov, na primer zaposlitev v tujini, premoženje v tujino, ter tudi sicer ni prisoten v Sloveniji več kot 183 dni v koledarskem letu. Tak posameznik si mora poleg odjave stalnega oziroma začasnega prebivališča pri pristojnem organu, pri upravni enoti, pri finančni upravi urediti tudi svoj rezidentski status za davčne namene z vložitvijo vloge, ki je lahko podana tudi v obliki izpolnjenega vprašalnika ugotovitev rezidentskega statusa, odhod iz Republike Slovenije. Več informacij glede ureditve rezidentskega statusa je objavljenih v dokumentu Rezidentstvo po ZDOH-2, ZDDPO-2 in po mednarodnih pogodbah. Podrobnejše informacije o davčnih obveznostih Slovencev ob odhodu iz Slovenije so objavljene na spletni strani Finančne uprave v dokumentu Davčne obveznosti Slovencev ob odhodu iz Slovenije. Ali ste vedeli? Nerezidenti so zavezani za plačilo dohodnine od vseh dohodkov z virom v Sloveniji. Primeroma so to dohodki iz kapitala, obresti, dividende, dobiček iz kapitala in dohodki iz oddajanja premoženja v najem, najemnine ali iz prenosa premoženjske pravice, licenčnine. Podpisano in skenirano vlogo oziroma vprašalnik za ugotavljanje rezidentskega statusa se lahko posreduje finančni upravi tudi po elektronski pošti na naslov slovenci-po-svetu.furs@gov.si ali preko portala e-davki z uporabo digitalnega potrdila ali z uporabniškim imenom in geslom.